Nova vrsta terapije s pomočjo živali. Spoznajte lame, velike in kosmate, a nežne živali, ki svojo navzočnostjo pomagajo mladim in starim. Lami Roho in Napoleon v Združenih državah Amerike obiskujeta bolnišnice. Zanimivimi oblačili, prijaznimi dotiki in poljubi prinašata nasmeh na obraze bolnih ljudi ter s tem vplivata na njihovo boljšo počutje in hitrejše okrevanje.